नमस्ते। Vse, kar se dogaja znotraj nas, torej naše zdravje ter zunaj nas, naša fizična realnost, naše misli, naša dojemanja, naši občutki, vse to so rezultat tega, kar sedaj v tem trenutku dejansko smo. V našem trebušnem predelu se nahajajo drugi možgani in ti so veliko bolj prvinski, saj so neobremenjeni z našim razmišljanjem in delujejo čisto nagonsko. Naša prebava predstavlja to, kar smo v življenju dejansko sposobni v tem trenutku prebaviti, torej misli, čustva, razmišljanja, dogajanja. Če tega nismo sposobni, potem imamo s prebavo težave. Važno je, da imamo v sebi dovolj agnija oziroma ognja, kar pa pomeni volje, da smo se sposobni soočiti z vsem tem. Po drugi strani pa nam zaprtje kaže, kako nismo iz sebe sposobni, kako ne znamo, kako ne želimo, kako ne zmoremo odstraniti vsega, kar ne potrebujemo več, kar nas omejuje. To so recimo neki stari načini razmišljanja, stari načini dojemanja, poleg tega pa se bojimo sprememb in si ne dovolimo spontanosti. Tokrat si bomo pripravili napitek, ki bo razrešil vse naše težave. Vsako roko primemo po en kozarček in iz ene strani vlijemo v drugo in potem nazaj in potem v svoja usta. Pri tem pa uporabljamo zvok ho. Torej, ho, ho, ha, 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 ha. Ponovimo. Ho, ho, ha, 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 ha. Pa še zadnjič. Ho, ho, ha, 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 ha. Stanje v našem trebušnem predelu je odraz celotnega psihofizičnega stanja v našem telesu. Premalo vlaknin v prehrani, premalo sadja, zelenjave ter premalo tekočine, ter veliko preveč sedenja, premalo gibanja in preveč stresa vplivajo na naše počutje. Poleg tega pa se ravno zaradi tega začnejo pojavljati različne zatrdline, napetosti, edemi v tem predelu. In kaj to pomeni? To vodi k zaprtju, to vodi k utrujenosti in to vodi k povečanju telesne teže. In kako izgleda ves ta proces? V našem želodcu se hrana premalo prebavi in to premalo prebavljeno hrano pošlje naprej v tanko črevo. Tanko črevo iz tega ni sposobno pobrati vse pomembne življenjske substance in to vse naprej pošlje v tanko črevo. Tudi tanko črevo je preobremenjeno in iz danke potem ni sposobno iztisniti blato. Blato, ki se predolgo zadržuje v našem telesu, začne počasi zastrupljati kri in organe. Najprej so obremenjena naša jetra in tukaj se začnejo negativna čustva ter nezadovoljstvo, splošna utrujenost, počasi pa se obremenijo tudi ostali organi ter naša koža začne postajati nečista. Dobimo napetosti in bolečine v tilniku in v ramenih, pa po vsem telesu dobimo različne zatrdline ter napetosti. Torej, stanje našega črevesja je odraz našega celotnega psihofizičnega stanja in več težav imamo v črevesju, več težav imamo tudi v našem splošnem zdravstvenem stanju. Redno praznjenje našega debelega črevesa naj bi potekalo enkrat na dan, in najbolj optimalen čas je od 5 do 7 ure zjutraj, ko je aktiven meridian debelega črevesa. Da pa gremo še malo k osnovnim dejstvom. Naš želodec ima prostornino 0,8 do 1,2 litra in zato je zelo pomembno, da naši obroki niso preveliki, kajti če preveč napolnimo naš želodec hrano, nima
priložnosti, da bi sploh vse to prebavil. Druga stvar je, da med obroki ne jemo, torej ko nekaj pojemo, 2 do 3 ure, potem ne jemo ničesar. In tretja stvar je, da po obrokih ne pijemo hladnih tekočin in s tem gasimo naš prebavni ogenj. Imamo kar nekaj ljudskih zdravil, s katerimi si lahko pomagamo pri prebavi. To so ingver, koromač in koriander. Pri zaprtju pa si lahko pomagamo z mlačno vodo, ki jo spijamo zjutraj pred obrokom, z medom, z 2 žličkama medu, torej mlačna voda z 2 žličkama medu. Naslednji nasvet je 5 do 10 fig ali v skrajnem primeru mlačna voda z 2 žličkama soli, ki pa naj je ne pijejo ljudje, ki imajo težave z visokim pritiskom oziroma z edemi. Sedaj pa sledijo še 3 vaje, s katerimi se lahko pomagamo pri zaprtju. Prva vaja je masaža našega popka. Položimo desno roko v predel popka, levo roko damo čez in začnemo krožiti v smeri urinega kazalca, torej v levo. Zapremo oči, se osredotočimo na dihanje in delamo počasne kroge. Pritisk prilagodimo svojim potrebam oziroma svojim občutkom in naredimo 36 krogov v predelu popka. Opazujemo, kako se počutimo. Opazujemo, kaj nam sporoča naš trebušni predel. Vse to pa poskušamo izvajati čim bolj sproščeno. Po možnosti z nasmeškom na obrazu. Če pa imamo mogoče težave z drisko, pa delamo masažo v nasprotni smeri. Počasi zaključimo, po potrebi še nekajkrat ponovimo. Predvsem, če so bolj kronične težave zaprtosti, to vajo večkrat ponovimo. Naslednja vaja pa je povezana z dihanjem in to je dihanje z odprtimi usti. Torej, vdih skozi usta, izdih skozi usta. Pri vdihu se trebu dvigne, pri izdihu se trebu spusti. Ponavljamo približno 1 minuto. Zapremo oči, spremljamo svoje občutke. Zadnja vaja pa je povezana z masažo meridiana debelega črevesja in ta točka se nahaja malo nad pregibom na kosti kazalca, dolina harmonije in masiramo to točko na vsaki roki približno minutko. In potem še prav tako na drugi strani pritisnemo in tudi pritisk prilagodimo svojim občutkom. Če je bolečina, pritiskamo malo bolj nežno. Zapremo oči in opazujemo. Tokratno vadbo začenjamo v širokem razkoraku. Levo stopalo je obrnjeno naprej, desno je obrnjeno rahlo navznoter. Z vdihom dvignemo obe roki v višino ramen. In se z izdihom začnemo
najprej podaljševati naprej in se potem spustimo z levo roko navzdol, z desno navzgor v položaj trikotnika in ostanemo v tem položaju 5 vdihov ter 5 izdihov. Spustimo desno roko navzdol in gre leva roka navzgor. Naredimo obrnjeni trikotnik in ostanemo v njem 5 vdihov ter 5 izdihov. Spustimo levo roko navzdol, rahlo pokrčimo levo koleno ter obrnemo stran. Torej, zdaj gre desno stopalo naprej, levo rahlo navznoter. Z vdihom dvignemo obe roki in se z izdihom začnemo najprej podaljševati v desno. Spustimo desno roko navzdol, leva roka gre navzgor, pogled gre navzgor. Ostanemo v položaju 5 vdihov ter 5 izdihov. In obrnemo. Paravrita trikonasana, desna roka navzgor. Rahlo pokrčimo desno koleno, spustimo roko, se dvignemo, gremo nazaj v levo in tokrat naredimo dinamičnega bojevnika. Z vdihom dvignemo roki, pokrčimo koleno, z izdihom spustimo navzdol. Vdih, izdih. In ostanemo v položaju 5 vdihov ter 5 izdihov. Spustimo roke in ponovimo na drugi strani. Vdih se dvignemo, izdih spustimo. In ostanemo v položaju 5 vdihov ter 5 izdihov. Spustimo roki, nogo, obrnemo. Sedaj gremo še v stoječi predklon. Z vdihom dvignemo obe roki, pa se z izdihom spustimo navzdol. In ostanemo 5 vdihov ter 5 izdihov v položaju. Poskusamo se spustiti čim niže. Pokrčimo koleno. Gremo nazaj v desno z vdihom. Dvignemo roki, pa se z izdihom spustimo navzdol še za 5 vdihov ter 5 izdihov. Se z vdihom dvignemo, obrnemo na sredino in se sedaj samo spustimo v počivanje navzdol. Asana danes je upavista konasana, sedeči predklon v razkoraku nog. Ta asana nas dela izredno fleksibilne, razteguje zadnje stegenske mišice in aktivira zelo aktivno notranje stegenske mišice, pomaga, da se naši organi v medenici čim bolj prekrvavijo, uporabljamo pa ga pri težavah z menstruacijo, z išijasom ter pri težavah s spolnimi organi ter spolnimi žlezami. Sedaj bomo ta položaj najprej naredili 5-krat dinamično. Usedemo se v široki razkorak,
se osredotočimo na držo, torej prsni koš je odprt, hrbtenica je podaljšana. Poskušamo se najprej čim bolj podaljšati od medenice navzgor proti vrhu glave. Pa sedaj z vdihom se dvignemo še malo bolj navzgor in se z izdihom spustimo z rokami ob nogah čim bolj navzdol. Z vdihom se dvignemo, z izdihom spustimo. Pozorni smo na napetosti v nogah in če se pojavijo napetosti, damo stopala mogoče malo bolj skupaj. Sedaj pa bomo v asani ostali 5 vdihov ter 5 izdihov. V položaju se lahko držimo za pete, lahko se držimo za palca oziroma za predel gležnjev. Gremo v sedeč položaj in ostanemo v tem položaju, dokler ne izginejo vse napetosti v našem telesu. Meditacijo začnemo v sedečem položaju. Zapremo oči, pa se osredotočimo na občutke, ki jih imamo trenutno v svojem telesu, na svoje misli. Samo opazujemo. Pa gremo sedaj v predel svojih stopal. Sprostimo pete, sprostimo prste, sprostimo sredinski del stopala, sprostimo nart. Čutimo oba gležnja in jih sprostimo. Se dvignemo više navzgor. Sprostimo meča, pa sprostimo kolena. Občutimo celotna stegna in jih sprostimo. Sprostimo oba kolka. Sprostimo zadnico ter občutimo celotno medenico in jo sprostimo. Sprostimo ves trebušni predel. Ves predel pleksusa. Sprostimo ves prsni predel. Ramenski predel. Občutimo in sprostimo obe roki, od ram navzdol do prstov. Sprostimo celotni hrbet, od vratu navzdol do trtice. Sprostimo vrat. Pa sedaj občutimo v svoj obraz. In ga sprostimo. Občutimo celotno vsebino svoje glave. In jo sprostimo. Globoko vdihnemo in preverjamo, če čutimo
prav vsakem delčku sebe svoj dih. Ali pa kjerkoli čutimo napetosti, gremo zavestno v ta predel in dihamo van ga. Sedaj bomo prisluhnili, kaj nam sporoča naš trebušni predel. In gremo najprej zavestjo v predel želodca. Stopimo vanga. Ga samo opazujmo in dovolimo, da nam pove, kar nam želi povedati. Lahko nam tudi pokaže, kaj čuti. Samo opazujemo. Prejmemo sporočilo, lahko da smo ga razumeli, lahko da ga nismo razumeli, ampak dali smo mu priložnost, da pove, kaj čuti. In mogoče, če ne dejansko, bomo v podzavesti razumeli njegovo sporočilo. Sedaj se spustimo malo niže, v predel tankega črevesja. In opazujemo, kaj nam želi sporočiti našo tanko črevo. Pozorni smo na držo, pozorni smo na dihanje. Pozorni smo tudi na morebitno stiskanje katerih drugih mišic. Dihamo v predel tankega črevesa in ga opazujemo. Gremo s zavestjo sedaj mimo slepiča v svoje debelo črevo. Opazujemo dogajanje v njem in opazujemo, kaj nam želi sporočiti ta predel našega telesa. Damo mu vso svojo pozornost. Tako da bi poslušali prijatelja, ki nam pripoveduje o svojih težavah. Pa zaključimo naše potovanje v anuso. Gremo zavestjo še v ta predel, dihamo v ta predel in opazujemo njegovo sporočilo.
Sedaj usmerimo pozornost na svoji roki. Podrgnemo dlani. Jih drgnemo toliko časa, da postanejo tople. In sedaj jih damo na razen in občutimo kroglo, ki se ustvari med našimi rokami. Dovolimo, da se vrti. In sedaj za svojo voljo spremenimo to kroglo v škarlatno barvo. Občutimo moč te barve. Občutimo zdravilni občutek, ki nam ga daje ta barva. Pa sedaj to kroglo škarlatne barve položimo v trebušni predel, da napolni ves naš želodec, tanko črevo, debelo črevo in tudi področje anusa, da nam zdravi ta predel. Dovolimo, da gre iz našega telesa vse, kar je starega, težkega in kar ne potrebujemo več. V tem položaju ostanemo tako dolgo, dokler čutimo, da energija te krogle deluje na naše telo. Ko tega ne čutimo več, počasi odstranimo roke, se osredotočimo na dihanje. Čutimo težo svojega telesa. Občutimo svojo glavo, roke, telo ter noge. In ko smo pripravljeni, počasi odpremo oči. V tokratni oddaji smo se naučili razumeti svojo prebavo in naučili smo se tudi to, da stanje našega trebušnega predela kaže na našo celotno psihofizično stanje. Naučili smo se tudi upavisto konasano. V naslednji oddaji pa bomo poskusili položaj kolesa ter lunino dihanje. Če pa se vrnemo še enkrat na začetek naše oddaje, tukaj smo zato, da se učimo, izkusimo in rastemo. In karkoli se nam dogaja, nič ne gre stran od nas, dokler v popolnosti ne dojamemo, kaj je bistvo tega, kar se moramo naučiti. Namaste.